Tle smo Štepansko naselje, Merkator, in so se malo naredili črno magijo nad našim Cankarjem. Mati podaljšan mačijato bi, kdo bi ustvarjal slovensko zgodovino, če bi učili najboljši. Beg možganov. Mladinski svet Slovenije, National Youth Council of Slovenia. Sam štir prstema, ne? No, pa je zravni pa plakat bullshit. Beg možganov, razumeš, to je črna magija, ne? Super ste, res. Jakčeva ulica 2.